moram reči, da je slovenska desnica tudi veliko sama kriva tega. Ne? Leta 90 smo dobili takrat Slovenca in smo, ali pa so, ali tisti, ki so, finančno in vse za njim stali, tako celo stvar prignali, da je tisti Slovenec propadl. A ne? In kolikor jaz vem, tam tudi ni imel enega večjega zaledja zadaj, ne? Torej ne novinarskega, ne nekega drugega, tam je neki lebdel in je naklada mu začela tako močno padati, pa tudi vse skupaj enega koncepta ni bilo, da je tisto propadlo. Sami vidite, mi smo prej gospodom akademikom govorila, da imamo nesrečno roko, imamo ali imajo, tudi s televizijo sploh. Ne? Veste, da smo imeli najprej že tam eno, v Škofovih zavodih najprej eno televizijo, ne, ki je vse skupaj ena čudna zadeva bila v Škofovih zavodih, pa tista televizija tudi ni šlo najboljše skup. No, potem je se cela stvar šla v Maribor, a ne, na tisti nesrečen T2, kjer so pač mislili, da bodo tisti, ki so pač upravitelji z denarjem v Mariboru na Škofiji, mislili, da bojo ne vem kaj, tam en dobiček koval, ne, potem se je skazil najprej program, to so vsi posmehovali, ker so v nočnih urah porno igrali, no in zdaj pa vse skupaj še tisto. Cekam tako, da s televizijo nimamo prave sreče, torej zdaj je tisti program, ne, kako se že reče? Exodus. Ne? Exodus je ta program in zdaj, ta Exodus pa seveda je praktično omejen samo tle. Ga vi ne morete kar takole vse posod videti po Sloveniji, tako da je tu nekaj je. V teh redakcijah na televiziji verskega programa so bile vedno problemi. Vedno problemi, ker eni so se vedno bolj predstavljali to kot verske oddaje, tudi v čustvenem smislu, torej katoliško in versko. Drugi so se to pa vedno predstavljali to malo bolj tako humanistično, informativni, pa malo zgodovina, pa malo vse tele. Tako da tukaj so bili vedno veliki problemi. Je pa, veste, ta redakcija zdaj je na televiziji. Jeseni smo skušali, da bi bil uredništvo tudi na radiju, pa se niso hoteli, niso se vdali, torej vodilni ljudje na RTV Slovenija. Tako da je zdaj samo še vedno samo tu ena redakcija.